Gledate informativno oddajo 7, ki jo vodi Tomaž Petek. Spoštovane gledalke, spoštovani gledalci, pozdravljeni v informativni oddaji. Nocoj tudi o priznanju za podjetje Ksela, cestni vpadnici v Zagorje in o zaključku hrastniškega dela festivala Rdeči revirji. Začnimo pa v Trbovljah. Včeraj se je v Delavskem domu Trbovlje odvila proslava ob občinskem prazniku v spomin na boj proti Orjuni. V dvorani so se zbrali ne samo Trboveljčani in Zasavci, ampak tudi bližnji sosedi. Na proslavo so namreč povabili tudi župana iz pobratenih občin Lazarevac in Valandovo ter županjo občine Mali Lošin. Častni govorec na proslavi pa je bil minister za infrastrukturo dr. Petar Gašperšič. Kdo pa so bili letošnji nagrajenci, pa nam je zaupala županja občine Trbovlje Jasna Gabrič. Letošnji nagrajenci za najbolj urejeno krajevno skupnost, krajevna skupnost Čeče. Priznanje županje sta šle v roke Laure Zgoršek, sekretarki pri Društvu prijateljev mladine Trbovlje in pa Mountain Bike klubu Trbovlje, ki je letos organiziral tudi svetovni pokal na Lošinju. Najvišje priznanje častnega občana pa je letos prejel gospod Cveto Majdič za svoje pravzaprav življenjsko delo. Možnost pa smo imeli pokramljati še s častnim občanom občine Trbovlje Cvetom Majdičem. Za našo televizijo je povedal svoj komentar na izkazano čast, ki jo je bil deležen. Mal presenečen, predvsem pa zelo veliko zahvalo vsem tistim, ki so pač pripomogli k temu, da sem to priznanje dobil. Kajti to častni občan v občini je veliko pomeni. Sploh na koncu dolgega življenja, ne, to rečem. To mislim tako, da je veliko priznanje in se res dobro počutim. Proslava pa se je zaključila s pozitivnim medgeneracijskim nastopom, po katerem so vsi gledalci odšli z dvorane dobre volje in nasmejani. 29. maja je praznovala občina Ivančna Gorica. Kot smo poročali v prejšnji informativni oddaji, je osrednja slovesnost, ki je bila posvečena praznovanju 540-letnice mesta Višnja Gora, potekala že prejšnji petek. Letos so občinska priznanja in nagrade prejeli jasličarska skupina Župnije Stična, Anton Kralj, Robert Kohek in Lovrenc Markovič. Najvišje priznanje, zlati grb občine Ivančna Gorica, pa je šel v roke Ane Petrič. Prireditev je spremljal bogat kulturni program. V sklopu praznovanj ob občinskem prazniku je Kajak Kanu klub Krka v nedeljo izvedel 42. rekreativni spust s kajaki in kanuji po reki Krki. Dogodek je potekal pod okriljem projekta Kajakaške zveze Slovenije Voda za vedno. Po Krki se je letos spustilo 247 udeležencev. V zagorski občini se obetajo nova delovna mesta. V četrtek je v Zagorju potekala predstavitev investicije podjetja Termit, ki bo v naslednjem letu v Zagorju odprlo novo proizvodno halo. Investicijo sta predstavila minister za gospodarski razvoj in tehnologijo Zdravko Počivavšek in direktor podjetja Termit Anton Serjanc, ki sta tudi podpisala pogodbo. Več o investiciji pa so povedali akterji dogodka. Jaz sem vesel vsake nove investicije, še posebej pa te tukaj v Zasavju, kajti moja ambicija je bila narediti več na tem področju, ampak bomo očitno morali tukaj narediti nekaj korakov v infrastrukturi, predtem, da bomo ustvarili pogoje, da bodo investitorji bolj smelo naredili neke korake naprej. Kot ste slišali, ima investitor, podjetje Termit, željo narediti še precej več, kot je obligacija v tej pogodbi. Zdaj, mi zelo delamo na tem, da večamo produktivnost. Ampak recimo, kaj je zemlja, 10% rast bi figurativno pomela eno delovno mesto. Če so serije visoke, potem gre to za zelo avtomatizirana delovna mesta. Drugače gre pa to za delovno intenzivno panogo. Zdaj smo že v fazi prvih postopkov o projektiranju, zasnovi izbiri izvajalcev, tako da verjamem, da bi bila investicija lahko končana nekje v prvi polovici prihodnjega leta.
In kakšen je občutek voditi podjetje, v katerem so lastniki zaposleni? Včasih je to kar velika prednost, glede na to, da smo dokaj razvojno. Vsi delničarji v Termitu so se že pred nekaj leti namenoma odpovedali dividendam ravno zato, da mi firmo razvijamo, da investiramo v tehnologijo, da investiramo v rast. Včasih je pa tako široko lastništvo lahko tudi malo tudi ovira, ker potem pa zmanjka ambicioznosti. Danes ste podpisali pogodbo. Res je, danes je kocka padla in tudi meni se je odvalil kamen od srca, kajti končno v tem mandatu pripeljal domačega investitorja, ki ne bi odprl okrog 80 do 90 delovnih mest. Gre za obrtno cono, katero smo sprejeli voditveni načrt pred 15 leti v okviru zapiranja rudnika Zagorje. Že takrat smo imeli jasno vizijo, kako na kakšen način s temi rudarskimi površinami, tako da imamo vse pripravljeno, naredili smo že odmero. Kaj pa ekologija, nas mora kaj skrbeti? Mislim, da ni potrebno skrbeti. Prejšnjo nedeljo je v cerkvi na Sveti planini potekala tradicionalna maša za domovino. Objavljamo delček pridige tamkajšnjega župnika Janija Maksimiljana Tuška. Nam je domovina dana, podarjena, lepa domovina, čudovita in razgibana. Pomislimo, kako je krasna, od Panonskih nižin pa do Triglavskih strmin, od Sinjega morja pa do zelenih hribov. Našemo se. Maše za domovino se po besedah župnika vsako leto udeleži več ljudi. Tradicija pa se je malo po njegovem prihodu v župnijo začela na pobudo skupine vernikov. Kisovško podjetje Ksela je bilo za leto 2017 strani koncerna Ksela že drugič ocenjeno z najboljšo oceno za kakovost izdelkov med več kot 40 Kselinimi proizvajalci porobetona. Svečana podelitev pokala za najboljši porobeton na svetu je bila v petek 25. maja. Pokal je iz rok doktorja Martina Hasa, vodje ocenjevanja, sicer pa vodje procesnega inženiringa v koncernu Ksela International, prevzel vodja tovarne Dejan Turk. Ob tem je poudaril, da gre zahvala za priznanje in njihovo visoko kakovostno proizvodnjo vsem zaposlenim in Alenki Flere Pavlič, vodi službe za zagotavljanje kakovosti v podjetju. V Zagorju se obeta še en velik in za Zagorje pomemben investicijski projekt, ki predvideva obnovo vpadnice v smeri od Savskega mostu do središča Zagorja. Dela na Kolodvorski cesti naj bi se začela že junija letos. Rok za izvedbo del je 180 dni, kar pomeni do konca tega leta. Investicija znaša približno 1 450 000 evrov z vključenim DDV-jem. Od tega bo zagorska občina prispevala 190 000 evrov. Investitor je Direkcija Republike Slovenije za infrastrukturo, izvajalec del pa je na razpisu izbrano podjetje AGM Nemec. Dela vključujejo menjavo obstoječe vozične površine, ki je že zelo poškodovana, zamenjavo robnikov in hodnikov za pešce, novo javno razsvetljavo in 4 nova avtobusna postajališča. Poleg tega bo urejenih tudi 12 novih parkirnih mest na cesti Zmage od 43 do 49. Po oglasih se vrnemo tudi z dnevom jagod in špargljev na Bregu pri Litiji in dosežki iz laškega kluba Pondokvan. Vam plevel povzroča glavobole? Ne veste, kako bi uredili gredice? Pomaga vam lahko zastirka iz EVJ, izdelana iz slovenskega lesa in pakirana v vrečah različnih dimenzij. Ker imam rada urejen vrt in okolico, si vedno pomagam za zastirko iz podjetja EVJ. Oglasite se v EVJ centru. Dobro je biti sam svoj mojster, a ne, ko gre za zdravje. V primeru zdravstvenih težav se splača imeti zanesljivega partnerja. Sklenite zavarovanje specialisti, saj vas hitro popelje od prvega pregleda do diagnoze in obravnave. S klicem na Halo zdravje pa poskrbite za hiter in enostaven dostop do zdravstvenih storitev. Triglav zdravje, vaš partner za zdravje. Spet ne več pametnega po televiziji. Jaz porabim hitrejši internet, ker tale toliko počas loada.
Dragi, spet ne dela telefon, jaz ga pa rabim. Ok, pa najbolj, da naročimo enega Evaja Trojčka, ne? Bo kar takoj poklical. EVJ Trojček, najboljša izbira za vso družino. Internet, televizija in telefonija na enem mestu. EVJ, z vami že več kot 50 let. Zaključna dela v gradbeništvu, krovsko-kleparska dela, prenova kopalnic, čiščenje odtokov, proizvodnja energetsko varčnih PVC oken in vrat. Vse to in še več v podjetju Ahac. Pokličite 03 56 30 295. Prejšnjo soboto je v Domu kulture v Šentvidu pri Stični potekal slavnostni koncert ob 50-letnici neprekinjenega delovanja ženskega in moškega pevskega zbora Vidovo iz Šentvida pri Stični. Nastopila sta oba zbora in domači folkloristi. O delovanju zborov pa so si lahko obiskovalci ogledali fotografsko razstavo. Slavnostni govornik je bil župan občine Ivančna Gorica Dušan Strnad. V nedeljo 27. maja je na Bregu pri Litiji potekal 10. dan jagod in špargljev, ki ga je organiziralo Društvo za razvoj podeželja Las. Dogodek, ki vsako leto privabi številne ljubitelje lokalne kulinarike, poveže številne domačine pa tudi ustvarjalce, ki predstavijo svoje izdelke. Z našo ekipo smo del lepe nedelje preživeli med obiskovalci in ujeli utrip dogajanja. Društvo za razvoj podeželja Las praznuje 15-letnico delovanja. Kaj vse pripravljajo skozi vse leto, pa si lahko pogledate na njihovi spletni strani. V nedeljo se je s pripravo tradicionalnega krumpentoča v izvedbi turističnega društva Hrastnik v Hrastniku končalo dogajanje v sklopu festivala vseh treh zasavskih občin Rdeči revirji. Pričakovanja so že na nek način ustaljena, glede na to, da je 16. festival je kar utečen. Predvsem smo se bali, da Žjakenis je malo vrgel s tira prve 2 dni, na te zadnje 2 dni se je pa odvilo tako, da smo zelo zadovoljni in z obiskom, ki je spet malo višji letošnje leto, tako da odvisno po prireditvah zelo pozitiven izkupiček nekako. Kakšna je rdeča nit letošnjega festivala? Rdeča nit je predvsem čim večja dostopnost do ljudi, za lokalno prebivalstvo, zato se proba vse plasirati čim več na ven, zato je tudi konec maja v parkih, takole na trgcih, po cesti, probamo te ulične predstave, delavnice in podobne stvari, da ljudi čim bolj srečamo, jih potegnemo med se in jih s tem tudi navdušimo mogoče za kakšno predstavo, ki je v gledališču. Pa mislite, da Hrastničani dovolj razumemo takšno umetnost? Jaz mislim, da vsakdo lahko razume zadevo, če jo pozorno pogleda, ker to niso neke stvari, za katero rabimo blazno neko izobrazbo, ampak je bolj prisluhneš glasbi, vidiš sliko in se nekako odločaš. Ker nimajo vse stvari zgodbo, ene imajo zgolj neka občutke in če rečeš, meni je bilo pa fajn, ko sem to recimo gledal ali pa slišal, je to že absolutno razumevanje neke stvari. Dosti se dogaja, jaz sem toliko blizu doma, da lahko doma poslušam glasbo pa vse to. Sam se mi zdi, da so pa ljudje malo preveč zaspani. Enostavno ne pridejo, ne. Se vi udeležite vsako leto? Vsako leto, ampak mogoče en dan, drug dan ali pa 2 dni. Največkrat pa tele predstave od Partliča. Ste si jo pogledali tudi letos? Tudi, sigurno. Pa če bo še prišel še zmeri. Ker je res za popestritev. Prireditve še vedno potekajo v Zagorju in Trbovljah. Še športna novica z izlaškega kluba Pondokvan. Njihovi tekmovalci so se v soboto udeležili mednarodnega mladinskega tekmovanja Alpe Adria v Pulju. Njihova najmlajša, Eva Hribar, je zmagala v kategoriji deklic do 22 kg in v kategoriji do 28 kg. Klemen Pograjc je bil med starejšimi kadeti do 42 kg srebrn, Tomi Sešlar pa tretji. Niko Sešlar je v kategoriji dečkov do 28 kg osvojil bron. To pa je vse, kar smo vam pripravili za tokratno informativno oddajo 7. Zahvaljujemo se vam za družbo in vas lepo pozdravljamo.